Kakšen je zdaj vaš komentar po tem Markovu Irmu? Dobro se počutim. 7 let sem se boril, da so mi prvo pričo zaslišali. Rudolfa Mugeta, gospoda Jerovška in gospoda Vogina. 7 let in tudi sodnika. Če je malo resnice in pravice tukaj v Murski Soboti, v tej zadeve devi, jaz nikoli več ne bom pristopil v tej upravi. Pričakujete, mislite, da bi to narok za izločitev dokazal, ne kateri? Veste, tu gre za narok za izločitev sodnika Žirovnika, ki je odrejal zoper mene vse, kar je bilo mogoče. Danes sem dokazal njegovo odredbo in tukaj sodnik trdi, da je ni on podpisal in da ne ve, kdo je podpisal. Za Božjo voljo, kakšno pravosodje pa imamo. On je vodil postopek, naveden je v zapisniku oziroma v odredbi. Dežurni preiskovalni sodnik Janez Žirovnik odreja pridobitev mojih pogovorov, pa ni on podpisal. Sramota pa je, da so po domače povedano policaji zlorabili. Moja žena in od moje tajnice so pridobili vse podatke, pogovore in to je sramota. Nikdar nisem opravil ženin telefon, kaj šele od moje tajnice. Sramota. V kakšnem konfliktu ste bili vi z gospodom Žirovnikom in zakaj menite, da bi se moral izločiti kot preiskovalni sodnik v vašem primeru? Je potrebno še kaj dodati? Če lahko povzamete. Glejte, gospod Žirovnik je bil agent UDBE, Jugoslovanske službe državne varnosti. Kasneje je drugi človek Sove in tudi svetovalec. Jaz pa sem 11 let preganjal takšne ali drugačne, ki so kršili človekove pravice, ki so vdirali novinarje, ki so nezakonito poslušali. Težko smo kaj dokazali, večkrat pa je bil sum, da je Sova globoko vpletena v takšne pojave. Zato je prišlo do različnih gledanj in pogledov med mano in gospodom Žirovnikom. Naj sodnica presodi sama. Gospod Kangler, zanimivo je, da je pa danes gospod Žirovnik imel rahlo demenco. Ja, zanimivo je, da se on nič ni spomnil, pa da je pa imel vse dokumente skopirane, kot da je vedel, kaj bo vprašan tukaj od sodnice oziroma od mene. Vse je imel zloženo v škatlici. Spomnil se pa ni dobenega nadzora. Ti gospodje, veste, agenti UDBE se ponavadi nič ne spomnijo, molčijo. S tem pa 9 odgovorijo. Če lahko še glede tega postopka, zaradi katerega ste tukaj sploh na Murskosoboškem sodišču, vi takrat krivde niste priznali, ne, na predobravnavnem naroku. Tu še en komentar. Zakaj bi pa priznal nekaj, kar sploh nisem sodeloval? Moje edino delo je bilo, da je bila pogodba parafirana strani vseh služb strokovnih in tako kot drugih 100 je tudi ta pogodba prišla na mojo mizo in jaz njo podpisal. In to je v spisu, to so povedali priče, to so povedali soobtoženi in to je golo dejstvo. Ves postopek je vodil takrat podžupan gospod Danilo Burnič. Saj bo priča tu in je tu dokument, v spisu je tudi dokument podžupana Danila Burniča, kjer nalaga direktorci občinske uprave naj pripravi tako ali drugače, takšno ali drugačno pogodbo. Ampak to pustimo nadaljnjim postopkom. Kako je glede vaše kandidature za župana? Po današnjem dnem se bom lažje odločil. Kako se boste odločili? Ste pravočasno zvedeli.